kje so po malce glavne dileme v tem momentu slovenske elektroenergetike? Tež in njegova proizvodnja, katera ne, ne bi padla do 3 teravatna volja, dokdaj? Vezano na lignito. Drugi blok, ne. Da, ne in kdaj. Hidroelektrarne, katere? Na morje, srednje Save, na Počajne, spodnje Save, Soča, male hidroelektrarne. Razprašeni veri, katere moč, kdaj, kako balansira proizvodno v času, katere predvsem profilne sočne elektrarne nema v Brbovniku, v Kajetano ne proizvajajo nič. Sistemske storitve nam nije veri. Tema, o kateri se zelo malo govori. Razmah električnih vozil, toplotni črpalk, kakšnih moči, s kakšno dinamiko. Samo oskrba bo subvencionirana ali bo podrejena tržnim principom. Elektromreže, razvoj, smer in razvoj in pa dinamika. Kaj je vzdržna uvozna odvisnost za Slovenijo? Je to 5, 10, 15, koliko imamo danes? Je to 50, koliko bi lahko meni, če ne bi obratoval težko? Po vsem tem nas smemo pozabiti na koncu tudi na ekonomiko. Nekaj ekologija, nekaj tehnika, da na koncu prelivamo pri investicijah ekonomika, tista, ki tudi na koncu ta solidno prinosa. Poglejmo si najprej Eurostatove podatke za prvo poletje lanskega leta. Lahko trdim, da imamo v Sloveniji relativno nizka cena, končno cena električne energije, niže kot v povprečju in zelo, zelo ugodne za industrijo. Četrti, seveda moram ena stran podati, to so navadne električne sredine, se pravi 11 let. 6 odjemnih skupin za industrijo, 5 odjemnih skupin za gospodinstva, se šteje podeljeno s 5 odjemnih skupin. Mislim, da šteje na podatek. Naslednji podatek, ki ga ne zasledim v medijih, ga pa sam večkrat povem. Pogledajte, kjer smo po deležu brezoglične proizvodnje. Učešnjeno po statistike Eurostata in po ENCO-evih evidencah, komplet nuklearka, se šteje proizvodna bombeka v slovensko kvota. Pustimo zdaj, kdo je upravičen do elektrike. Vendar mi smo daleč pred Nemčijo, zato nas ne smeji bombeka zanesti v razmišljanju na polovje Nemčije, kako bo zapredila termo zapredila. Jih morajo kar predvsej zapredi, da nas nekitijo po brezoglični. Se pravi, smo sedmi v Evropski uniji po deležu v brezoglični proizvodni. Komu to všeč ali ne? Se pa sprašuje, Pariš podnebno sporazum govori o razogličenju. Veste, ampak razogličenje niso samo odgovorni viri. To je tudi jedrska energija, pa ne bi bilo Martin neko bi za kaj reklamo bilo. Poglejte bilance. Te bilance so narejene, to bi se mogel konc lanskega leta, da je 10-letni razvojni načrt, se stalno del tega razvojnega načrta, so tudi projekcije do leta 2030. Graf, ki ga imate, prikazuje sliko v Sloveniji do leta 2024. Imamo te prvo obstoječe enote in lahko si preberete uvozno odvisnost. Pred nas je ena značilnost, da imamo hidro proizvodno, katere letna proizvodna lahko zanika 2,5 teravatne ure na leto, kar je približno skoraj 20%. Mi lahko iz nič uvozno odvisnosti pridemo do 20 proizvodne odvisnosti. Imamo še eno sposebnost, katero nima niče v Evropi, delež velikih porabnikov 2 teravatne uri, od tega talom preko 1 teravatno uro. To so veliko stvari, ki jih je treba pri dolgoročnih prognozah upoštevati. Tisto, kar je, recimo, zato sem na začetku rekel, glavne dileme, neobratovanje teža na spoženje v uvozno odvisnosti skoraj 50%. Potem so pa še scenariji, kaj bi bilo bom rekel s težom in drugim blokom nek in pa bom rekel brez teža, kar ne tam 2,35 in bom rekel blokom nek. Enostavno let, če bi bilo tako, kot je bilo eno leto nazaj, naprimer splošna javna resnica, prelomno leto 2,43 prenehanje obratovanja s težnega neka in prelomno 2,44 prenehanje obratovanja teža. Zdaj,
marsikaj lahko preberemo, ne vemo še točno, kaj se bo zgodilo. Kritično obdobje je ravno to obdobje, v katerem smo. Se pravi, v temih letih, 2020-2030, ampak bolj proti 2020 pa proti 2030, bomo mogli sprejeti določene odločitve, ker se ne moramo privoščiti, ki imate levo spod. Vidite, kje so recimo bile države Evropske unije s kakimi procenti vozno odvisne, mi se ne moramo privoščiti, da bili tam ena druga na potekaj mesto. Kar je, se pravi, odločitev, kdaj in kaj. Jaz bi malo preskakoval, da nam čisto, kada jaz bom tukaj kolegam pobral čas. Tisto, kar se veliko krat, in jaz se zavedam, da je to ena izmed stvari prihodnosti, se pravi proizvodne elektrike iz sončnih elektrarn, vendar ko ne razmišljamo, se prvo pogledamo ta podatek, tukaj imamo prikazano v kvartale, kakšen je capacity faktor, faktor sočasnosti. V Sloveniji smo nikoli dosegli faktore sočasnosti čez 80%. Se pravi, na eno uro, ki je recimo nrgoviš pogoje za delovanje sončnih elektrarn, to je pravi tam kot na 10. pa 12. uro, smo prišli do 80%. In tisto, kar je problem pri sončnih elektrarnah, je pa tale v en lep urni diagram, se lahko pogledate, kakšno so capacity faktori, se pravi tam dve tretjine diagrama v delu proti desno praktično, da se ne dobivo malo. Letno imamo po Sloveniji, v nekom teh letih, manjka 12% letno njegove izkoriščenost kapacitet fotovoltaike. Še en problem, v nekih izračunih, ki sem jih izdeloval, kako premočati količno proizvodno. Se pravi, tole je problem. Če damo not, da bom rekel v bilanco nuklearko, se bom rekel vse, tako kot je trenutno znano na način obratovanja nuklearke, mi se moramo prvo, da bomo nuklearko vozili na tehnični minimum pa maksimum in balansira. Se pravi, treba bo najdeti hranilnika, v katero bomo shranili pač to energijo, takrat, ki je bo viška in ki bo zaslon, to moram reči, da. Ali jo pretvarjati v kako kemijsko, dr. Novak bolj ve, kaj je, se pravi, tu vodika, tukaj druga. Vendar v tem momentu za prakso uporabnih tehnologij ni, vse so v razvojni fazi. Še en dodatek, vsem tistem, ki pravi, da treba slišati, ko je zapreti podeljati, kaj mora postavljamo vozno, ne odvisne na račun nego sončnih elektran. Od glavnih urnih izračunov, kumulativnih podatkov, bi imeli v letu 2017, če bi hoteli biti samo za 1719 MW največ urn manjko moči in pa urn preseži 1800 MW moči. Kumulativno bi imeli največ manjko 915 GW ur in preseži 633. Kako tu zbalansirati? Prosto to je teoretično primer. Pozabimo na avče pa na kozek. To ni, bom rekel, menda vrednica zbalansirati tako količino energije. Poglejmo si pa, kumi rabi, na primer, na tri. Tri tisoč 800 MW bi rabi moč v tri in kapacitet od 915 na podlagi predhodnih podatkov. Če pa pogledamo tisto, kar je Irena v svojem oktobra 2017 zapisala, če bi samo Slovenija hotla tole balansirati z baterijam, je to v neko po napovedi Irena 10% svetovne letne kapacitete leta 2020. Se pravi, baterije so lahko, bom rekel, sredstvo za hranjenje viško energije, daljša tega pa da bi rešila problem v nekaj teh obdobjih preveč presečkov pa prenaplajamo. V katero smer bi šla cena električne energije? Ne govorim končne, govorim cena električne energije. Jaz sem vzel podatke Agencije za energijo, ki ima zelo dober primerjalnih ponudb. To je v preče vseh
ponudb, vidimo, da imamo glavne elemente na računu, imamo cene elektrike, potem imamo omrežnine, imamo prispevke in imamo DDV. Pogledamo EX, kakšne so napovedi za Fičase. Neko 2020, 2030, dodamo ceno za čezmerne prenosne kapacitete, da je bila lansko leto velika sprememba, da se ne čustiska meja. In vidimo, da sama elektrika, če tako gledaš, niti ni po tej primerjavi v 5%. Ampak, potem pa si mi pogledamo, kakšno imamo, tudi ta nečka, da se dobro vidimo, kakšno imamo stroškovno ceno Slovenije danes in kakšno bo moment, če bomo dodajali nove proizvodne vire. Vidite, da že s tešom nimamo buhe, kako visoki, se pravi tam 42. Če pa teši z izamljeno, kako prečno stroškovna cena podatke 2017 letna poročila, pod 25, izjemno nizko. Tu so pa cene novih enot. In drugo vprašanje je, če bi danes tu ne imel vse na nov, nam bi približno 300 milijonov manjka. Se pravi, tržni pogoji od prvega trga z elektriko, brez državnih subvencij, ni ne dajo nobenih osnov za nove investicije. Če bi nekje lahko prepričal, obratno zelo vesel. Tu si lahko pogledamo, kakšna bi bila nova ponderirana, če v tem scenariju, pač 70 evrov, se pravi, obstoječe stroškovne cene so bistveno nižje kot denove. Bo pa nekje referenčna, kar bom v naslednjem slajdu prikazal, nekje referenčno ceno cenejo na 100 evrov megavatna ura, ker tu nekje najma tudi referenčna cena baterije z 15% izgubami. Podatki Eurostat, vendar tukaj so malo drugače, tukaj pa so ponderiran, tako distribucija, kot prenos ima ta nižje, kot je poprečje teh analiziranih držav. To je tudi posledica, da so končne cene elektrike v Sloveniji na drugem takšne, kot so. Kaj se nam lahko dogaja z omrežnino? Vemo pa, da je vse investicije v prihodne, kaj vremo pametnih omrežjih, bojo na elektroomrežjih. Pustimo zdaj predvsem več podarek bo na več se bo dogajal na distribucijskem nivoju, ampak tudi na prenosno. Ampak tu so imena, na katere nimamo odgovora. Kaj govorimo o bodoči višini omrežnine, katera bo vplivala na končno ceno elektrike. Če si pogledamo, kaj vpliva na omrežnino, recimo, da so te vrta neko črta pomeni, neko normalno rast potreb elektrooperaterjev po sredstvih in po denarju za investicije, je slaba situacija, da so enake tarife in dostane poraba elektrike enaka. Se pravi, v tem primeru pridemo do minusa. Še slabša varianta je, da so enake tarife, pa da naprimer je manjši obseg porabe električne energije. Kdaj se lahko to naredi? Naprimer, dostanejo obstoječe tarife, dostanejo sistem obstoječih tarife tak, kot je, in da se zelo razmahne samooskrba. Isto, kar si pa vsi želimo, da smo elektrooperaterji, pa da se pogled, da se uvek sicer enake tarife, ampak da se poraba lahko zelo poveča. In če bo vse normalno, bo še najbližje ta od neko modra črta, se pravi poraba elektrike skozi postavljenje bo šla gor, pri enakih tarifah pomeni to nominalno več letni prihodek in ne bistveno od neko povečevanje tarif. Je pa res, da osebno je recimo najmanj večer prisotnih na zamere s tarife distribucija, da naslednje tri leta ne bi znižal, ampak bi imel ta denar na rezervi za potrebno naložbo v prihodnih letih. Dejavniki, ki bojo vplivali, sem jih takole prikazal, v trenutni strukturi končne cene elektrike so 3%, ocenjujem, da bo šla najbolj gor cena elektrike, ki pa predstavlja, ki je trenutno najmanj 40%, zakaj? Zaradi novih proizvodnih virov, zaradi hranilnikov, samo omrežnina, mislim, da več kot 10% ne bo šla, če bo šla poraba elektrike gor in s tem tudi osnova za več prihodk elektrooperaterjev.
tale postavka je po tisti povezavi ali po korelaciji s prvo, vprašanje, kakšna bo tržna cena. Če bo tržna cena nizka, potem, če bomo hoteli uvajati obnovljive vire, bomo mogli vedeti nove prispevke. Saj dva, prispevek za hrambo in pa prispevek za tako imenovane rezervne kapacitete. Ampak zato so tukaj glavnički, ki se gore upoštevajo za najemno ceno. Da pa pač tako je. Tako da ocenjujem nekaj 40%, vidite, da je to zelo nekaj odrežen, da se nekaj stvari spremeni, ampak izhajajoče iz tistega, kar danes vemo in kaj lahko predvidimo, mislim, da je to realna, ampak še vsem, če to primerjamo z Evropsko unijo, res pa tako, ker mislim, nacionalni štandard in prodr, da prvi to nič posebno. Pa še potem na koncu, na dve, dva moja razmišljanja, vsa ta moja bo neko tam je prispel pendinja nizko v oblični elektroenergetiki in ne brez oblični, tukaj mi se zavedamo, te velike razlike, najdražji so zadnji procenti in tistih prvih 80-90. In pa tisto, kar nam po Sloveniji skrbi, da se predstavljamo, da bomo mi ne nizko, oblično, pa nočno ne elektran, ne vetrnic, se hidroelektran in še česa. Zoričko. Hvala, upam, da nisi da bi mnogo.